Tehnična novost pri razpisu kulturne šole je, da letos prvič prijava poteka preko spletne aplikacije za pripravo vlog. Sama aplikacija ni sicer nič novega, na skladu jo uporabljamo že od leta 2012, kulturna društva preko nje oddajajo prijave za razpise za sofinanciranje. Se pravi, novost je samo na tem razpisu oziroma pozivu za kulturno šolo. Jaz sem videl, mnogo šol se vas je že registriralo v samo aplikacijo. To je prvi korak, ki ga morate opraviti, da sploh dobite uporabniško ime in geslo. Je pa to korak, ki ga naredite samo enkrat, za vsa prihodnja leta je potem ta registracija opravljena. Zdaj, če pogledamo na hitro, kako poteka registracija, se pravi, naslov aplikacije je https razpisi.jskd.si. To je tudi povezava, ki je navedena v samem besedilu razpisa v 8. členu. Tukaj piše, kako se pač vlogo oddaja, ta povezava. Se pravi, prva stvar, ki je za opraviti, kliknete registracija, izberete prvo opcijo, ker je vaša šola zavod, vnesete davčno številko. Jaz sem si sposodil eno davčno številko šole, ki je pač srednja šola in se na ta poziv ne bo prijavila. Napaka. Nekaj sekund, da se preučujem. Pač neko naključno davčno številko bom poiskal. Tako, ko kliknete uvoz iz AJPES, se določene podatke vnesejo že iz registra AJPES, teh tudi ne morete spreminjati, ker so pač notri zavedeni. Na vas je samo, da izpolnite manjkajoče podatke o tekočem računu, ki je sicer za poziv kulturna šola žal nerelevanten, tukaj ne gre za sofinanciranje, ampak pač ostaja to polje, ker kot pravno aplikacijo uporabljamo tudi za razpise za sofinanciranje. Banka, naslov banke, jaz bom nekoliko pospešil, neka splošna telefonska številka, elektronska pošta, vnesete podatke o odgovorni osebi prijavitelja, v vašem primeru je to ravnatelj oziroma ravnateljica. In elektronska pošta. Zdaj, ta elektronska pošta je že zelo pomemben podatek, ker boste na ta elektronski naslov prijeli mail z geslom, oziroma, če se boste odločili, da ravnatelj ni oseba, ki se bo ukvarjala z oddajanjem vloge in morda na splošno z vodenjem projekta kulturna šola na vaši šoli, imate možnost, da kliknete oseba, pooblaščena za sklenitev pogodbe in kontaktna oseba sta različni osebi. Izberete in dodate pač še eno osebo. Če se boste odločili za to opcijo, potem bo ta potrditveni mail poslan na mail kontaktne osebe. Bodite pozorni, ko dobite mail, ga preberite, v tem mailu je tudi ena povezava, ki jo morate klikniti, da sploh potrdite aktivacijo vašega računa. Se pravi, vaše uporabniško ime bo mail kontaktne osebe, ali če je kontaktna oseba hkrati tudi odgovorna osebe, geslo boste pa dobili na mail. Ko to opravite, je vaša registracija opravljena, imate jo za letos, imate jo za naslednja leta in naslednji korak je, da se v aplikacijo prijavite. Sprav prej je registracija, zdaj je prijava. Vnesete mail, ki je vaše uporabniško ime, in vnesete geslo.
Če gesto pozabite, imate opcijo, ste pozabili gesto, boste na ta mail dobili novo gesto. Kliknete prijava in vstopite v sistem. Pozdravi vas besedilo z nekaj splošnimi podatki o razpisih JSKD-ja in možnost, ki vas zanima, je gumb Kulturna šola. Izberete, se vam odpre letošnji razpis Kulturna šola, odprete, spet nekaj pozdravnega besedila. Tukaj pač ni nič novega, nič, kar ne bi pisalo tudi v samem besedilu javnega poziva, kako se vloga oddaja, do kdaj je poziv odprt. In ko prvič izpolnjujete vlogo, boste izbrali novo vlogo. Spet nekaj navodil, nadaljujete in se vam prikaže že obrazec A, ki je že izpolnjen s podatki, ki ste jih oddali že ob registraciji. V primeru, da so se podatki spremenili, imate možnost urediti podatke. Na tej povezavi lahko tudi spreminjate svojo gesto. Če so podatki pravi, aktualni, zadevo potrdite z gumbom potrdi in že nadaljujete na prvi vsebinski obrazec, obrazec B1, kjer vpisujete redno delujoče kulturne skupine v šolskem letu lanskem. Zdaj, jaz bom zadevo predstavljal zelo tehnično. Zdaj, bistveno je zelen gumb. Povsod, kjer se pri tabelah pojavlja zelen gumb, namenjen je temu, da dodate vrstico. Zdaj, šola je lahko, se pravi, matična šola, in lahko oddaja tudi vlogo za svoje podružnične šole. Zato je tukaj pač možnost dodajanja vlog. Vpišete število oddelkov in vpišete število učencev v lanskem letu. Spodaj vpišete seznam skupin, krožkov dejavnosti, ime oziroma naziv kulturne skupine, na drsniku izberete področje dejavnosti, vpišete ime mentorja, koliko učencev je bilo lansko leto vključenih, število let delovanja, ali se program izvaja v okviru rednih ali zbirnih predmetov ali v okviru obšolskih dejavnosti in spet pač dodajate vrstice. Imam kakšno vprašanje mogoče? Na ta način. Spodaj imate dva gumba. Shrani in nadaljuj je aktiven šele, ko vnesete vse podatke, ki so od vas na tem obrazcu zahtevani. Se pravi, določeni obrazci imajo polja, ki ste jih obvezni izpolniti in do takrat vas ne bo spustilo naprej. Je pa zelo priporočljivo, da ko vi podatke vnašate, da jih sproti vsake toliko časa shranjujete. V primeru, da bi se stran osvežila, sicer obstaja možnost, da bi se ti podatki tudi izgubili. Se pravi, shrani in nadaljuj. Pogledajte. Zdaj me že ni spustilo naprej. Piše mi, da moram preveriti polje označene z rdečim okvirjem. Kjerkoli se pojavi rdeč klicaj, greste s kurzorjem miške na klicaj in vam napiše, zakaj vas ni spustilo naprej, ki je težava. Se pravi, ko ste dodali še en naziv šole, te podružnice šole, morate to vrstico izpolniti. Če ste jo dodali pomotoma, jo lahko tudi z rdečim minusom odstranite. Tako. Ko so podatki pač korektno izpolnjeni, se vam prikaže še eno polje za predogled vloge, potrdite in nadaljujete naprej. Načeloma izpolnjevanje vseh obrazcev poteka enako, vedno imate pač določena vsebinska vprašanja, kjer vpisujete
naziv skupine, ime mentorja, v tem primeru ime srečanja, revije, raven dogodka na drsniku izberete in vpišete, kakšen dosežek ste na tem srečanju izvedli. Z zelenim plusom dodate vrstico, spet vpisujete naprej, nivo, mednarodni, na primer, dosežek in tako naprej. Shranite, nadaljuj, potrdite in tako naprej. Obrazci so v bistvu, če ste že izpolnjevali v prejšnjih letih vlogo za kulturno šolo, vsebinsko so obrazci enaki, samo način izpolnjevanja je pač drugačen. V določenih poljih, kjer se pričakuje nekoliko daljši opis, se vam odpre tudi polje. Če imate določene tekste že pripravljene, lahko jih tudi copy-pastate v ta polja. Pa tudi polja so ponekod količinsko omejena. Zdaj tukaj vam piše maksimalno dovoljeno 500 znakov. Če boste ta obseg presegli, vas tudi ne bo spustilo naprej. Jaz imam eno vprašanje. Prosim. Zdaj ne vem, če to delam en dan, pa se naveličam, pa shranim, se lahko pol večkrat vrnem verjetno na aplikacijo, ne? Absolutno. Se ne zbrišejo podatki. No, bomo takoj to pojasnili. Tako kot sem to že rekel, res je priporočljivo, da večkrat vmes podatke shranite. In zdaj recimo pač je prišel konec delovnika ali pa bi se rad odpravil na malico in se jaz iz aplikacije odjavim in pač naslednjič, ko se boste ukvarjali z izpolnjevanjem vloge, se spet prijavite v aplikacijo. Izberete kulturna šola. In zdaj ne izberete nova vloga, oziroma ne morete več izbrati, ker imate vi eno vlogo že v izpolnjevanju. Izberete e-dokumenti in imate pod odprti dokumenti, ker te vloge še niste dokončno izpolnili, je še odprta, imate to že delno izpolnjeno vlogo. Greste na uredi in imate vse podatke, tukaj pa je ena napaka, da se moram zabeležiti. Tole bomo nemudoma popravili. Hvala. Prosim. Se pravi, kar ste izpolnili, je shranjeno. In tako naprej za vse obrazce. Jaz bom zadevo pospešil, ker kot pravim, je to tehnična predstavitev, tako da vidimo še konec, zaključek oddaje vloge. Usposabljanje strokovnih delavcev. Posebni projekti, vsebinsko polje opišete. Če želite pač predstaviti grafično besedilo nekoliko lepše, lahko tudi date obogateno besedilo, kjer imate možnost pač dodajati različne oblikovalske opcije. Vsebinska vprašanja, odgovarjate, shranjujete, potrjujete. Vse do povsem končne oddaje vloge lahko še vedno hodite po korakih nazaj. Se pravi, gumb potrdi ni nič dokončnega, dokler ne pridete do povsem zadnjega koraka. Spraševali ste tudi, če morate vlogi prilagati razna dokazila. Obvezno ni, imate pa možnost na obrazcu E. Če pač želite, lahko naložite določene dokumente, naj se bo skenirane ali v Wordovem formatu ali kot slike, naložite iz svojega računalnika, če ne, je vloga kljub temu popolna.
Tako, še zadnji obrazec, izjava, strinjate se s pogoji in kriteriji razpisa, dovoljujete obdelavo in uporabo podatkov, žig načeloma šole uporabljate. In to pa je povsem zadnji korak. Po izbiri te opcije se vloge več ne da spreminjati, razen če bi nas kontaktirali znotraj razpisnega roka, vam vlogo lahko odklenemo za urejanje, sicer je pa tudi to. Jaz priporočam, da izberete obe opciji, natisni prijavo in zaključi prijavo. Če bi izbrali samo zaključi prijavo, bi jo samo elektronsko oddali, ampak tako kot piše v samem besedilu poziva, morate vlogo oddati tudi natisnjeno, z žigom in s podpisom odgovorne osebe, se pravi, izberete obe opciji. Še eno opozorilo, prejmete pač, da jo morate oddati po pošti. In še eno dodatno opozorilo. In se vam že odpre stran za tiskanje. In takole potem izgleda vaša vloga izpolnjena. Vsi obrazci na kupu. Zadnji obrazec namenjen žigu in podpisu ravnatelja oziroma ravnateljice in list, ki ga nalepite na kuverto. Na njem je naš naslov, naslov vaše šole, piše, za kater razpis gre, tudi opremljen je s črtno kodo, ki jo uporabijo v našem vložišču, da vlogo vnesejo v sistem. Bodite pozorni, da vlogo oddate znotraj razpisnega roka in to je v bistvu tehnično vse, kar bi bilo za povedati.